Dobro večer, spoštovani zbrani pred televizijskimi zasloni, kjerkoli ste in spremljate program televizije Vaš kanal. V tem trenutku začenjamo potovanje po planetu zdravja. Saj veste, planet zdravja, to je inštitucija, ki poskrbi za vas, za svojimi popolnoma naravnimi olji, vam lahko izboljšajo vaše stanje, seveda pa jih je potrebno poslušati in prisluhniti in predvsem nekako usmerjati se v to smer, katero vam svetujejo. Gospa Irma Gorevc, dobro večer in dobrodošla pri nas v našem studiju. Dobro večer. Imam za vas eno, kako bom rekel, praktično vprašanje. Kaj storite vi, da ko ste recimo pod veliko obremenjenostjo, pod stresom, ogromno je izzivov vsakodnevnih pred vami in vašo ekipo. Kaj bi priporočili vsem tistim, ki imajo neke podobne izzive kot vi? Kaj naj uporabljajo? No, zelo dobro vprašanje, ki ga mogoče nikoli nisem izpostavljal, kljub vsem oddajam tolkim, ki sem jih imela. Harvardska univerza je izdala enkrat eno trditev, da je v osamem orehu in v orehovem olju najbolj popolna hrana za človeško telo. Naše olje 80, ki ga imamo tukaj, je prav zares naše osnovno olje, s katerim popravljamo funkcijo ščitnice, s katerim nutriramo telo, dodajamo kvalitetne maščobe, s katerim popravljamo skratka delovanje celega telesa, tudi našo izčrpanost. In ker ste me vprašali, kaj jaz vzamem takrat, ko naše olje, ki je 80, ki je malo drugače pripravljeno kot samo orehovo olje, povem takole, da ko sem utrujena, ko sem zastrupljena že od razno raznih hran, ker dosti potujem, ko ne vem, kje bi začela, vzamem 10 žličk eno za drugim olja 80. Mogoče kakšno žličko tudi požvrkljam neki časa, kakšno, ampak ponavadi tudi vse pogoltnem, 10 čajnih žličk zaporedoma, takrat čutim, kako se moje telo začne ohlajati. Prvič z tem oljem, z 10 žličkami sem ga nutrirala, sem mu dala dovolj joda. Olje 80 je naredilo oblogo v mojem želodcu, dalo mu je energijo, blokiralo je kislino. In kaj se dogaja v želodcu? To je najkrajša pot do centralnega limfnega sistema. Torej, vse substance, ki jih ima olje 80, so se vsrkale v moj imunski sistem, ki začne boljše delovati. Čutim, da se je opomoglo celo telo. Če to delamo več dni zaporedoma, recimo 7 do 14 dni, se na ta način očisti cel naš imunski sistem strupov, ker olja vemo, da so čistilci. Oni so v osnovi ogromno ogljika, ogljik je čistilec v naravi in tako tudi v našem telesu. Na olje 80 in na njegov ogljik se vežejo vsi strupi, s tem se tudi razstrupim. In to je eden najbolj enostavnih načinov, ko po 10 žličkah ne rabim večerje ali ne rabim zajtrka, ker je tukaj dovolj kalorij, tudi toploto čutim, moč, tako se izboljšuje moje počutje in tudi zdravstveno stanje, ki ga z veliko obremenitvijo tudi kvarim. Hvala lepa, da ste to vašo izkušnjo delila z širšo slovensko javnostjo. Moram reči, da oddaja pred enim mesecem je bila zelo odmevna. Vedno ponavadi je tako, ko se spregovori o neki temi, ki je zelo aktualna, ki morda da za razmišljati, potem ljudje potrebujejo nekaj časa. In kar nekaj vprašanj je prišlo pred današnjo oddajo, pa sem jih nekako strnil v 3 sklope, pa predlagam, da to najprej zdaj obdelava, da dava piko na i oddaji pred enim mesecem, potem pa spoštovanje in spoštovanje bo danes zopet ena zelo zanimiva tema. Malce vam bom vas usmeril v razmišljanje in sicer
O temi, o kateri bomo govorila, pravijo strokovnjaki tako, majhen organ, ki pa lahko povzroča velike težave. Čez nekaj minut bo vas gostja odkrila, zakaj bo danes šlo. Seveda pa že od vsega začetka, kar naj ogledate, imate na voljo našo telefonsko številko, ki je ves čas izpisana na zaslonu. Pokličite, povprašajte, komentirajte, zato smo konec koncev tukaj. Ne toliko jaz, ampak gospa Irma enkrat na mesec, da vam svetuje in vam odgovori na vprašanja. Torej, gledalec Marjan iz Železnikov na Škofjo Loko pravi tako. Sem sladkorni bolnik, v oddaji pred enim mesecem ste kar nekaj časa namenili tej bolezni, gospa Irma, nakazali, da imate odlične rezultate in da boste v tem, ko bo čas, povedali nekaj več. Kaj lahko poveste danes, kaj mi svetujete? Torej, najkrajša, če hočem samo odgovoriti gospodu, za katero vprašanje se zahvaljujem, je to, da je se čim prej oglasil v enem od naših centrov, kjer mu bodo vsi naši terapevti pomagali. Lahko, najbliže mu je Lesce, tako mislim na Gorenjskem, ali pa Ljubljana. Torej, kaj mu lahko povem v zvezi s sladkorno boleznijo? Ker sem zdaj starejša, sem tudi bolj modra kot pred 11 leti, ko sem gladko napisala, diabetes je ozdravljiv, da nas to tudi ugotavljajo srbski zdravniki, da je res in sodelujemo. Zato lahko povem še ta korak naprej. In da so to predstavili zdaj tudi že malo širši evropski in svetovni javnosti in je veliko interesiranja tudi med zdravniki. Jaz pa kot medicinska sestra, ker sem do tega prišla, sem dosti bolj previdla, ker sem dobila po glavi, ko sem slovenski javnosti pred 11 leti napisala knjigo Diabetes je ozdravljiv. Veliko ljudi se je ozdravilo in danes mi to delamo vsak dan. Ko bo čas, ko bodo za nami stopili tudi zdravniki. In to ni daleč, no takrat bom z veseljem, z raztegnjenimi usti povedala, prav jaz sem začela to. Ne? In gospoda vabim in tudi vse diabetike, ki me poslušajo zdaj, če hočejo priti do dobrih rezultatov. Naj se oglasijo bilo kateremu centru pri nas. Torej, znamo, kako telesu pomaga, da dela inzulin. Znamo ustaviti hiperfunkcijo slinovke, ki je tudi kriva, da se iztroši. Torej, znamo ustaviti hiperfunkcijo želodca tudi. Znamo ustaviti hiperfunkcijo hipofize in ščitnice, ki so neposredno udeleženi pri diabetesu. In če znamo to narediti in znamo, kako narediti, da hitro izgoreva sladkor in to v popek. Če to se dogaja vse v popku. Japonski zdravnik Shimotsura je rekel, najhitrejše zdravljenje je v popek. Torej, nekaj moramo verjeti tudi tem strokovnjakom, ki so posvetili medicini celo življenje. In zato vljudno vabim vse diabetike, da se oglasijo, če želijo, da se tega naučijo in da se diabetesa rešijo. Pri diabetesu moramo znati telo popraviti. Ker dajanje inzulina je vzdrževanje bolezni, preprečevanje smrti, to je neminovno res, ni pa to zdravljenje. Ker inzulin ni zdravilo, je hormon človeka ali pa živali. In naši hormoni ne more biti zdravila, če ne bi nas razsekali in nas bodo kar prodali po koščkih kot zdravila. Ne? To ne more biti malo ironično, ampak res, to nam da veliko, veliko misliti. Torej, vsi, ki imate težave z sladkorno boleznijo, najbolje, da obiščete enega od centrov Planeta zdravja po Sloveniji in tam vam bodo poskušali na najbolj kakovosten način svetovati in pomagati. Sedaj se bomo selili malce vzhodneje od nas, od slovenske prestolnice proti Vrhniki. Gospa Angelca pa ima drugačen problem. V vsaki vdaji se dotakneva prehranjevanja. Nikakor ne morem shujšati, pravi, poizkusila več različnih diet, rezultata ni. Je še kakšno upanje, kaj mi je storiti, morda kakšno olje? Torej, vsi ljudje, ki imajo preveliko telesno težo, z mano tudi vred, čeprav mogoče 5-6 kg, ampak tudi to je preveč od tistega, kar bi morala imeti, je povezano s hiperfunkcijo, s pregretostjo našega telesa. Ko je telo pregreto,
preveč dela želodec, preveč slinovka, preveč je encimov, preveč je žolča. In imamo fermentacijo, v začetku je preveč in preveč pojemo, torej nalagamo. Če pa želimo shujšati, moramo prvo telo popraviti, to se pravi poiskati vzrok tega. Če imamo mi preveč žolča, če so se nam jetra pregrela, žolč je šel v hiperfunkcijo, to se pravi, žolč daje energijo črevesju, nastane hipercirkulacija celega telesa, s tem smo bolj lačni in spet produciramo preveč encimov, preveč hormonov, preveč žolča, preveč prebave, in lakota tudi, ne? Istočasno lakota, preveč izgorevanja, toplo in vse se širi. Zato je treba omejiti hrano in prvo, kar je, omejimo tisto hrano, ki najbolj fermentira, ker ko mi če stalno, permanentno smo v fermentaciji, naša slinovka ne more več proizvesti toliko encimov in če ni encimov, je ponovna fermentacija, ker izgubimo vse elemente, ne moremo toliko pojesti, koliko lahko zapravimo v tej pretiranemu delovanju. Zato, gospa, prvo se mora držati hrane brez živalskih beljakovin, ker najbolj fermentiramo, apsolutno treba pozabiti za vse večne čase mleko, mlečne izdelke, sire, jajca. Za določen čas, če smo predebeli, moramo pojesti zrezke, ki jih imamo naložene na stegnih, kot deponijo, ne? Ker se beljakovine nabirajo na stegnih, na trebuhu maščobe. To se pravi, ne rabimo zrezkov, bomo te pojedli, če hočemo shujšati in jih bomo kvalitetno tudi pospravili iz našega telesa. Je pa treba ta prvo pogledati vzrok, kateri del telesa se je že okvaril in ga podpreti. Zato, gospe, ponujam pregled v Ljubljani, kjer bo tudi zdravnice lahko bodo zraven, če si bo prav želela še zdravnice, dve, pa jo bodo pogledali ali pa bilo kateri terapeut in ji bo kvalitetno svetoval na poti do njene željene situacije. No in še eno vprašanje imamo, ki smo ga pač dobili pred oddajo. Seveda pa vse vas z gospo Jelmo vabijo, da ste pogumni, vzamete telefon, pokličete in povprašate, kar vas zanima. Če ste pa dobro poslušali, pa ne, to ne izpade kot neko nagradno vprašanje. Gospa Irma je v preteklem odgovoru dvakrat, trikrat že omenila današnjo temo. In majhen organ, ki pa lahko povzroča velike težave, je izredno pomemben in se bova kmalu vrnila tja. Zdaj pa greva v našo regijo, jugovzhodna regija, imamo gledalko iz Sevnice. Ona pa pravi, pretekli mesec ste govorili o telesni temperaturi, torej sedaj ste poudarili, da je to zelo pomembno. 52 let je stara, srednje višine, 65 kg, težave pa mrzle noge in dostikrat tudi mrzle roke. Led. No, odlično vprašanje, ki bo tudi predmet današnje oddaje v nadaljevanju, je žolč. Torej, če mi ne moremo več, ker je se izčrpa zaradi predhodno, kar sem povedala, hiperfunkcije, pretiranega delovanja našega telesa, se izčrpa trebušna slinovka in ne izloča več dovolj lipaze, encima, ki bi razgradil maščobe in tudi žolča ni več, ker ga jetra ne more, ker se vse izčrpa in ne moremo več prebaviti maščob, se začne telo ohlajati. Ko se začne telo, pač ko je v hiperfunkciji in ko fermentira, ustvarja tudi zastoje in začne centralizacija krvi. Ko telo zgublja toploto, kaj se najbolj hladi, roke in noge, da bi obdržalo toploto v centralnem sistemu, kjer so vitalni organi, torej v glavi, prsnem košu in v trebuhu. Zato imajo ljudje motnje v cirkulaciji in če je motnja v nogah in rokah, je motnja v glavi, v prsnem košu in posod. Gospa, ponovno na pregled, kjer bomo začeli popravljati telo. Telo, ki ne funkcionira dobro, ki nima v redu cirkulacije, ki ne dela sinhronizirano, ga nihče, noben zdravnik ne more zdraviti in ga tudi ne, zato je toliko kroničnih, neozdravljivih bolezni. Če vam povem, da sem bila danes v Kopru, je prišel gospod, ki so mu operirali koleno, še zdaj ima prvi dan po kolenu, je migal z nogo, drugi dan pa ne več. In nobeden nogoma zatečeno, bolečo, so odpovedali živci, nobeden ne ve, kako to narediti. Bil je pregret, močno toplota v glavi, ker je centralno vse periferija ni delala.
Ko smo popravili cirkulacijo, je noga samodejno splahnela, ko je sedel na stolu, ni me več bolečin in je začel migati z nogo. Torej, čudežno, ne? Če bi medicina tista, katero plačujemo, znala to narediti, bi bilo toliko manj invalidov, če bi znali, kako funkcionira telo. In če bi spoštovali vsi zdravniki, prav vsi in fizioterapevti in vsi zdravstveni delavci, zakonitost fizike, ki pravi pravilna temperatura, pravilen tlak, pravilen pretok v pravem času, prava funkcija, prava dela zmožnost. Ker pa tega sploh ne upoštevajo, je zdravstvo tako, kot je. Spoštovati funkcijo delovanja telesa ste delali. In fiziko. In fiziko. Fizične zakonitosti, ki jih noben zdravnik ne spoštuje. Ko je ta gospod, ki me je poklical, je vprašal zdravnika, zakaj se je to zgodilo, je preprosto rekel, da ne ve. To so hude stvari. Ja, to so pa stvari, na katere je potrebno biti pozoren. No in kot je dejala gospa Irma, izkoristite to priložnost, pokličite nas na brezplačno telefonsko številko, ki jo vidite na zaslonu in povedali, vam bomo marsikaj zanimivega oziroma gospa Irma vam bo odgovorila in mogoče že danes dobite tisti odgovor, da rešite svoje težave. Torej, žolcva rekla. Še prej bi pa rada, da ne bom pozabila, bi rada povabila vse ljudi iz Grosuplja in jim povedala, da Planet zdravja obratuje v stavbi Zeleni val, tam, kjer je Zeleni val, obratuje vsako sredo od 9. do 17. In vsi, ki bodo prišli, bodo deležni tudi nagrade, zato ker uvajamo nov poslovni prostor v Grosuplju, da bi bili čim bliže tudi ljudem iz teh okoliških vasi, torej iz Ivančne Gorice in Muljave, Škoflice, Muljave, tako okrog, ne, in tudi samega Grosuplja. Torej vsako sredo, vljudno vabljeni od 9. naprej. Lahko se naročite v Ljubljani, v naši centrali, lahko pa vam dam tudi številko 064-113-224. Torej, to je moja osebna številka, lahko se naročite že po oddaji danes ali pa vsak dan od zjutra pa do 17. ure zvečer, tako v mojem delovnem času se lahko naročite za pregled v Grosuplju. No, to je samo dokaz, ta filozofija, ko smo se pred kakšnim letom nazaj pogovarjala, da Planet zdravja je zato to popotovanje po Planetu zdravja, da pomagate ljudem in zato se jim želite čim bolj približati in tudi v manjših krajih. Začeli ste v večjih, zdaj pa greste tudi v manjše, kajti pač ljudje to potrebuje in si želijo. Ne? No, jaz bi se tudi malo pohvalila. Zdaj, mi smo imeli prejšnji teden, tudi smo bili na sejmu Narava zdravje na Kanarskih otokih, na Tenerifih, kjer je tudi Planet zdravja, ker Slovenci tudi zastopajo našo blagovno znamko in moramo povedati, da smo bili najboljši. In da je taka odmevnost, da se zdravniki kar križajo. Ne? Da so od zadovoljstva. Od zadovoljstva hočejo, vsi bi se radi naučili, ampak spet se bom vrnila v Slovenijo. Nisem pozabila na Črnomalce. V Črnomlju urejamo poslovni prostor in v roku 14 dni bo tudi odprt. Bodo osebno tudi mislim, da po pošti z letakom obveščeni in povabljeni na dan odprtih vrat bo 2 dni in od Črnomalcem bo omogočen 50% popust. Ker so ta zadnji bogi v Sloveniji, moram reči, bom jaz komaj čakam, pač birokracija je tako dolga, da pač jim moramo slediti in komaj čakam, da se bom srečala z vsemi tistimi, ki jih že poznam v Črnomlju, v obrtni zbornici. No, to so pa izredno dobri podatki, no in sedaj imamo nekoga, ki se nama je pridružil. Dobro večer, kdo nas je poklical? Dobro večer, Marjan te. Pozdravljeni, povejte, Marjan. Ja, jaz bi eno vprašanje, ja? Zakaj me tako slepi bolijo na rokah in na nogah? Zelo, glejte, hvala lepa za to vprašanje. Ne? Poglejte, ko je naše telo pregreto, limfni sistem postane vse bolj viskozen. Torej, limfa, vse naše tekočine postanejo viskozne, redka in lepljiva.
Torej, viskoznost limfe, ki se lepi, ki ne teče prav in tudi dela vnetja, bolijo sklepi zato, ker se ne more več, ni podmazano več, ker je slabo mazljiva. Če se boste vi ohladil, gospod, mirne duše vam povem, če natočite vodo v vašo kado doma in se potopite noter, taka temperatura, ko je cirka 15 stopinj, 17, daj ne vem, je odvisno, in ste dve minuti noter, ko boste prišli ven, vas bodo sklepi polovico manj boleli. Razumete, vljudno vas pa vabim, da pridete, ker ste zakisan, ker je motnja v pretokih, v cirkulaciji, ker je motnja verjetno v delovanju tudi žlez in organov, da vas bomo prav popravili, je to nujno. Če hočete imeti trajno, prid do zdravja. Ampak še eno stvar vam lahko povem, namočite si roke, dlani v vodo in led in stavite noter pa ven, ker je zelo boleče, nič se vam ne bo zgodilo, dokler se ne bo telo segrelo in vas bo nehalo boleti. Tako boste popravili viskoznost limfe in tudi zmanjšal bolečine, v parih dnevih pa na nulo. Aha, še nekaj eno vprašanje, ki dovolite. Ja, kar povejte, gospod. Kaj delajo Domžala? Kako? Kaj delajo Domžala? A v Domžala, joj, glejte, Domžala je naša franšiza in urnika ne znam. Je žalostno, ampak ne morem vedeti za vse trgovine, za vse franšize, dajmo je urnik. Pokličte Ljubljano na 01-518-7610 na centralo in vam bodo vse povedali. Je prav? Aha, prav. Tako. Če me boste pa jutri klical, bom pa vedla. Na številko, ki sem povedala prej. Bom še omenila. Prav? Hvala lepa. Hvala za klic gospodu Marjanu. Imamo še nov telefonski klic. Kdo pa je sedaj z nami? Dobro večer. Se slišimo? Dobro večer. Mi vas slišimo samo malce bolj, če ste živahni, da vas bo tudi gospa Irma slišala, da vam bo lahko odgovorila na vprašanje in morda bo ta večer že bistveno lepši, kot je bil do sedaj. Kdo je z nami? Dobro večer. Halo, halo. Halo. Ja, dobro večer. Kdo ste? Se lahko predstavite in poveste, odkot kličete. Sem jaz na vrste, Marija. Marija, pozdravljene. Odkot pa kličete, gospa Marija? Iz Ptuja. Iz Ptuja. Lep pozdrav na drugi konec Slovenije. Povejte, gospa Marija, kaj vas zanima? Jaz bi pa vprašala gospo Irmo, kaj je to, da nimam apetita, nič? Aha, ni apetita, Irma? Ne. Poglejte, rada vas bi vprašala, koliko kilogramov imate? 58. Uh-huh. Kakšno prebavo imate? Ja, tak. Čas je tak. Pa... Kako, povejte, imate dobro, slabo, trdo blato... Včas je črdo, včas je bolj mehko. Pa se zdravite za kakšno boleznijo? Ne, nič kaj takega, samo srce pa. Ne, dobro, samo srce, če srce crkne, crknemo tudi mi, ja, ne? Ja, tako vse crknejo. Po domače no, rečeno. Lejte, no, zdaj bom pa tako povedala, da je vzrok v prebavnem sistemu, ker imate zastoj, to se pravi, če srce ne dobi dovolj hrane, ki se hrani tudi iz trebuha in je povezano s črevesjem, nimamo apetita, ker nimamo niti moči, ker ni žolča. Torej, žolč slabo deluje, če bi žolč delal boljše, bi bilo več energije črevesja, več energije pljuč in tudi srce bi se bolje hranilo. Če bomo, jaz vam svetujem, da če ste z Ptuja, da se obrnete v Ptuj ali pa v Maribor, kjer boste opravljali pregled in vam bodo pomagali do tega. Če pa nočete, vam pa svetujem olje 56 in ko boste parkrat popila olje 56, boste dobila tudi apetit. To bo predmet, poslušajte našo oddajo naprej in vam bomo razložili, zakaj. Dobro, najlepša hvala. Tudi vam. Hvala za vprašanje, hvala Irma za odgovor. Na kratko bomo sedaj vam zavrteli tiste informacije, o katerih zelo pogosto sprašujete,
kje se lahko dobijo dodatne informacije. Torej, za nekaj trenutkov se poslavljava, ne odhajajte nikamor, zelo hitro bova nazaj in nadaljujeva s temo žolč in vse, kar sodi zdraven. Zdrav človek ima nešteto želja, bolan pa eno samo. Ne pozabite na svoje zdravje, obiščite Planet zdravja. Planet zdravja. Napredna naravna znanost za izboljšanje življenja. Planet zdravja. Vrnite svojemu telesu zdravje v treh korakih. Najdete nas v 11 poslovalnicah po Sloveniji, kjer vas bodo profesionalno in prijazno sprejeli naši terapevti. Pokličite nas in z veseljem vam bomo svetovali. 01-518-7610. Tako kot obljubljeno, hitro smo nazaj, tako da lahko že vrtite našo telefonsko številko in seveda pokličete gospod Irmo Ogorevc. Potovanje po planetu zdravja se nadaljuje v programu televizije Vaš kanal. Žolč je tema in obljuba dela dolg. Ne? Sva se zdaj vmes pogovarjala z gospod Irmo in ker je gospa Irma predhodnici obljubila, da bo nekaj več povedala. Skratka, tudi vsem vam, ki naju sedaj gledate in pazljivo sledite tej oddaji. Če žolč ne deluje dobro, so stvari lahko zelo resne in komplicirane. Torej, žolč kot organ in žleza je, žolč je tekočina v žolčnem mehurju, tako da vemo, zato ker je ogromno ljudi, pravi, jaz sem operiran žolč, jaz nimam žolča. Brez žolča absolutno ne moremo živeti. Pri operaciji odstranijo žolčni mehur, to je rezervar, kjer mi hranimo žolč, da se iztisne takrat, ko jemo maščobe, ko je potreba po njemu. V tem žolčnem mehurju se večkrat naredijo kamni. In tako ljudje poznajo žolč, drugače sploh ne bi, ker boli, ker so napadi, ker sledi operacija, ker drugega načina nažalost ni, da bi jih razbili in odstranili. Torej, zakaj nastanejo žolčni kamni? Pri žolčni kamni nastajajo kristalizira zaradi zastoja, ker je pretoplo in ni pretoka. Kdaj pa je naredi telo zastoj? Pri slabi prebavi, ko je fermentacija. Torej, fermentacija pa nastane takrat, ko je izčrpana trebušna slinavka in telo ne more več prebaviti in vso hrano fermentira, da pride čim prej, čim bolj hitro do alkohola. Začne ustvarjati etilni alkohol. Takrat so grozna pregrevanja, trpi ledvica in ledvica dela zastoje, ko se utrudi, ne zmore več. In ko nastane zastoj v žolču in je toplo, ni več moči, da bi ta mišica delala, da bi iztisnila žolč, pač to se usede, usedlina, tako kot kamen v kotlu doma. Približno tako je to. Ne? Torej, žolč, če ga ni, ne moremo prebaviti maščob. Ne dela črevesje, nimamo moči, ne delajo prav pljuča. Če ne delajo pljuča, ne dela niti glava. Če pljuča ne delajo, ne delajo niti noge. Ne dela dobro ledvica. Vse je narobe, ker ni moči, ni toplote, zebe nas. In vedno raka dobimo takrat, ko ni več prebave maščob. Zakaj? Ker absolutno ni možno več delovanja telesa. Če ni žolča, ni emulgacije maščob in se ne morejo elementi, minerali, ki so topni v maščobah, se ne morejo usrkati, to se pravi kot glavni cink. Če ni cinka, ni inzulina, to se pravi, smo sladkorni bolniki. Če ni cinka, se ne ustvarja žolč. Če ni cinka, cink je eden osnovnih mineralov, da se ustvarjajo tudi hormoni. Torej, cink je potreben, da je zdrava koža, da dela črevesje. Če samo enega, plus vsi drugi, ki so topni v maščobah. Če ni žolča, ne prebavimo maščob, torej ne moremo čistiti našega telesa. Ker se maščobe prebavljajo, je toliko ogljika, na katerega se vežejo vsi strupi.
Cink je ti, ne cink, žolč je tisti, ki nam čisti kri, torej iz hemoglobina se ustvarja žolč z krvnega barvila. To se pravi, dobimo zlatenico, je povišen bilirubin, če telo ne more ustvarjati žolča, ker ga preprosto ne more, če ne dela ta žleza, če v telesu ni dovolj moči. In kaj opazujemo mi na našem analizatorju, lahko ugotovimo, da je odijev sfinkter močno povečan, to pomeni, da ni žolča. In kaj se dogaja? V začetku je ogromno žolča, ko je hipercirkulacija, dokler telo zmore. Ko pa ne zmore, pa nastanejo hude bolezni z najhujšimi izidi. Če pa je preveč žolča, nastanejo in v krvi in telo ne more tega očistiti, nastanejo najtežje psihične bolezni. In skizofrenija je ena od teh, ki se jo vsi bojimo. Ne? Torej, vse življenje in vse zdravje je povezano z tem žolčem. To je tisto, kar bi morali ljudje vedeti. Človeku, ki pa odstranijo žolč, pa postane invalid. Ni več mehurčka tukaj in teče žolč iz jeter direktno v tanko črevo, direktno v dvanajstnik draži in ustvarja veliko energijo, velik pretok, ker je to strahovita kislina in mi nimamo toliko maščob, to je lahko permanentno, se ustvarja in smo živčni, nervozni, ker je ogromno energije črevesja, ogromno energije pljuč in s tem tudi ogromno vse energije, ker začne hladiti ledvica, ogromno hipercirkulacija do onemoglosti. Torej, ampak vi imate rešitev, imate torej, olje za to. Torej, za ta problem. Če ni žolča ali pa če ga je preveč, če ga ni, ga znamo stimulirati, da se ustvari in ga izločimo iz telesa, ker če ga dolgo časa telo ni moglo izločiti in narediti, je polna kri žolča in reče, tako si jezen, da ti bo žolč počul, je tako ne? No vidite, to je odraz nemirnosti, glavobolov, najhujše oblike raka so povezane prav s tem z žolčem, zato ker žolč, če ga je preveč v krvi, ker se to resorbira, če se ne veže na maščobo, poškoduje sleherno celico. In kdo bo pozdravil vse to, če permanentno se to dogaja? Torej, mi olje 56 je stimulator produkcije žolča, se veže in ga izločimo. Ta substanca, ki je vezana na olje 56, se ne resorbira več. Torej, je čiščenje krvi. Torej, če hočemo čistiti kri, moramo pravilno izločati tudi žolč. In ker se žolč reciklira, tako če se veže na maščobe in gre nazaj v telo, čisti celo naše telo. Torej, je čistilec z vsem. Če se maščobe prebavijo, je ogromno ogljika. Ogljik je čistilec našega telesa. Če mi ne moremo prebaviti maščob, nimamo ogljika, ni čistilca. Tako je tudi v naravi. Torej, slišali ste dejansko, kaj vse se lahko zgodi, če ta mali organ, kot sem danes že dejal, ne deluje v redu oziroma, če ga pa sploh ni, so pa tudi še dodati. Če ga je pa preveč, je pa spet problem. Zdaj bom odgovorila tisti gospe, ki bi rada shujšala, če je preveč žolča, če se maščobe prebavijo, je preveč toplote in če fermentiramo tukaj še več žolča, žolč je vedno povezan tudi z povišano telesno težo, če ga je preveč, zato ker se vse prebavi, vse reciklira, ker je ogromno ogljika v telesu in žolč, če je v obtoku ogromno žolča, je ogromno toplote reakcije, ker je to kislina in je tudi ogromno energije, zato moramo popijemo tako olje, da veže žolč in ga odplavi s tem, se rešimo prvič toplote, ker dokler smo pregreti, ne moremo hujšati. Torej, mi se moramo ohladiti. Zato gospo, tako kot se ni povedala, vabim v enega od naših centrov, kjer bo izvedla vzrok, bo izvedla vso situacijo svojega telesa, dobila vse napotke, mi delamo individualno, pogledamo 131 krvnih analiz, zato zelo suvereno lahko trdimo, da to znamo in da to znamo popraviti, če pa je žolč tudi v hiperfunkciji, ga znamo ustaviti. Medicina, nažalost, ne zna ustaviti niti ene hiperfunkcije, niti organa, niti žleze.
To je žalostno. In tukaj torej ne moremo govoriti o zdravljenju. To, ko bo ljudem to jasno in zdravnikom je vse bolj in takim, ki so profesori na fakulteti, da tega ne znajo in ko se bodo ozavestili še ljudje, bomo imeli novo zdravstvo. In boljše počutje, boljšo Tako, sliko nekako. Bomo imeli veliko več možnosti, ko bo to znanje, bomo imeli veliko več možnosti, da bomo v preventivi, da ne bomo prišli do hudih bolezni in da si bomo znali že sami pomagati. To je pa tudi cilj Planeta zdravja. Moje znanje sem se odločila, da bom predala univerzitetnim profesorjem in so že, mislim, da v soboto že začnem se dogovarjati z zdravniki, ki želijo to, vedeti, da smo to predstavili tudi na kongresu zdravniki v našem imenu, na kongresu v Dubaju onkologov in da so naša olja sprejeta tudi preko zdravnikov, ki so profesori na fakulteti medicinski in so bili prisotni, da so to seznanjeni tudi svetovno zdravstvo s tem. No, to je samo potrditev vsega tega truda in poslanstva Planeta zdravje, ki je med drugim izboljšati zdravje in kvaliteto življenja ljudi in to počnete od prvega dneva, kar ste vstopili s tem Planetom zdravja na slovenski trg in širše, kot slišimo. Izkoristite še nekaj minut oddaje in pokličite na brezplačno telefonsko številko, če pa želite seveda bolj osebno se srečati z številnimi terapevti po Sloveniji, pa jasno, najbolje, da obiščete eno od številnih poslovnih enot Planeta zdravje. Tukaj sem zelo vesel, da lahko še enkrat potrdiva napoved gospe Erme, da v Črnomlju čez dobrih 14 dni boste tudi odprli svojo... Bodo dobili osebno vabilo. Vabilo, ne? Boste odprli svojo poslovalnico. Če se ostaneva še malce pri žolču. Po operaciji žolčnika se ljudje po zaužitju hrane soočajo s številnimi težavami. Kar nekaj časa in tudi neke prave razlage ni. Napenjanje, zaprtje, slabo počutje. Poglejte, če vam žolč non-stop teče, mi ne jemo non-stop maščob, to je strašna kislina. In če to teče v dvanajstnik, prije do vnetja dvanajstnika, vnetja črevesja, do bolečin, do groznih težav, zato je treba jesti pravilno hrano, že spet, ne, tudi tukaj. In moramo tudi blokirati ta žolč, ko imamo že vnetje. Ker ljudje pridejo k zdravniku takrat, ko jih boli, to se pravi, je že vnetje sluznice. Zato moramo žolč blokirati, da bi telesu dali možnost, da se bo pozdravilo. In moramo paziti tudi na želodec. Zato vsem za pomiritev žolča, sploh kadar je tudi sam žolčnik v hiperfunkciji, svetujemo tudi olje 31, to je odlično pomirevalo za želodec in za žolčni mehur. Če pa imamo velike težave z žolčem in z otekanjem, pa pijemo olje 56, to je kot sestavni del naše prehrane. S tem blokiramo žolč in apsolutno nimamo po operaciji več težav. Zato, ker mi ga nimamo kje shraniti in če nam teče po črevesju, brez hrane je to največji strup in tudi največja hiperfunkcija črevesja, ki lahko nastane. Zato vsem priporočamo olje 31 in 56, ki imajo težave z žolčem, ki ga nimajo več. Oni so trajni invalidi. Invalidi pa zato, ker če zgubimo en organ, postanemo invalidi, je tako ali ne? Torej, kdo bo opravljal funkcijo tega? Jo moramo manualno. Če nam ščitnico vzamejo, moramo do smrti piti zdravila. Če žolčani moramo tudi tisti primankljaj, ki žolčni mehur opravlja, opravljati sami do smrti, ker ga ni več, ga ne moramo kupiti, niti montirati, ni proteze, ne? Zato, torej, koliko časa bom topila? Ja, to si mogla zdravnika vprašati, ki te je od stranu, kdo bo nadomeščal funkcijo žolčnega mehurja do smrti. Je tako ali ne? To spravi, to bi mogel biti že zdravnik, ki bi dal te napotke. Torej, ljudje so brez napotkov.
ne vejo, kaj bi, ne vejo, zakaj. Oni so mislili, če bodo odstranili žolčne kamne, da je konec težav. Takrat se težave šele začenjajo. Ampak ker je ta vdaja tako kratka, jaz vabim vse, ki imajo te težave, bom tudi povedala, kam. Koprčane v Koper, torej vse, ki gravitirajo v Koper na obali, v Sežani je planet zdravja, v Ilirski Bistrici, v Gorici, v Ponovem bo tudi v Ajdošnji, v Postojni, Ljubljani, zdaj v Grosuplju, v Novem mestu, tudi v Metliki, pri gospodu Pečariču, v Oljarni se lahko naročite za pregled. Tudi tje bomo prišli vas pogledati in vam svetovati. Smo tudi že delali tam, smo tudi že toliko ljudi pogledali. Torej, če gremo naprej v Celju, v Sevnici, v Slovengradcu, v Velenju, v Mariboru, v Naptuju, v Ljutomeru in na dveh koncih v Murski Soboti. Torej, to se pravi, jaz se opravičujem, no še Tacen, Lesce in tako, kot bi pozabila tam, ker sem doma tudi v Domžalah imala Planet zdravja. Torej, ogromno centrov, kjer se lahko naročite, kjer boste dobili pomoč, kjer boste dobili adekvatno pomoč, torej vse napotke in boste zvedli vzrok vašim težavam. Tudi tisti, tudi, pa še da ne pozabimo, tudi visok tlak je povezan z žolčem. Torej, vsi tisti, ki imate visok tlak že, ko je pretoplo v telesu, ker visok tlak je odraz temperature v prsnem košu in glavi, vam svetujemo olje 84, po katerem takoj pade tlak na normalo. Torej, ga ne samo zniža, ampak ureja tako delovanje žolča, kot tudi vranice. Menim pa, da je prav, Irma, da eno stvar ponovno opozoriva preko mojega vprašanja, vi pa, da to ljudem še enkrat poveste. Olja dejansko delujejo. To slišimo in tudi v naših oddajah, ko nam to gledalci, ki nas pokličejo, povedo. Ampak, če pa ljudje ne upoštevajo vaših navodil, pa čudeža ne bo, ne? Torej, mi smo taki patroni, bom rekla, da svetujemo tudi hrano. In z najbolj suvereno lahko trdim, kje je najslabša hrana. V bolnicah, zdravstvenih, v domu za ostarele, v vrtcih in šolah. Zato, ker nihče se ne vpraša, zakaj imajo otroci alergije, zakaj imajo prebavne motnje, ker se nobeden od zdravnikov ne vpraša, koliko to telo zmore, ne kaj bi moralo to telo dobiti. Jaz bi morala lahko tudi prebaviti eno kilo maščob, če jih pa moje telo ne zmore, zdaj mi jih ne moreš dati. Niti beljakovin, je tako, če nimam urejene prebave. Predvsem pa starejši ljudje. Zato svetujemo postno hrano takrat, da ne dražimo telo, ki je že vzdraženo in bolano. Torej, če se hočemo zdraviti, če hočemo, da bomo telesu naredili dobro, ne smemo jesti ne mesa, ne mesnih izdelkov, ne mleka, ne mlečnih izdelkov, pijemo rastlinska mleka. Živalsko mleko je čisti alergen in rabimo 6-krat več kisline, da bi šlo iz želodca v 12-nik. Kdo bo pa počistil to kislino? Mi 6-krat bolj dražimo naše telo in ne moremo tega prebaviti. Moramo pa se zavedati, da se beljakovine resorbirajo tudi v centralni limfni sistem in so čisti alergeni. Zato je mleko, ne spada, kravje mleko, niti kozje, v zdrava živila. Tako niti jogurti ne. Na tej točki se bo malce ustavila, zato ker bo dala možnost nekomu, ki jo je poklical, pa potem še malo nadaljuje vas hrano. Dobro večer, kdo je z nami? Dobro večer, se slišimo. Dobro večer. Dobro večer, kdo nas kliče in odkot? Iz Semiča. Iz Semiča. Dobro večer, dobrodošli. Povejte, kaj vas zanima? Kaj je narobe, ko noge imam pekoče pod tlaki. Aha. Vidite, poglejte, da bi celo telo res delovalo, je vedno vzrok v želodcu. Želodec je tisti aparat, ki ustvarja reaktivno energijo.
Če je v želodcu prevelika reakcija in topla, toplota gre najprej v noge. Kaj čutimo, ko pojemo? Kje čutimo toploto? V nogah. Iz nog gre v glavo, z glave v prsni koš, z prsnega koša v trebuh, z trebuha v ramena, roke, kožo, vrača se nazaj v pljuča in gre skozi levo roko ven, višek skozi levo nogo. Če je te toplote preveč, se telo ne more ohladiti in boli zastoj, peče, so tople. Dejte si roke v vodo in led in se boste začela hladiti. Morate pa prvo pravilno prehrano, morate popraviti prebavni sistem, zato vas vabim tudi na pregled. In boste videla, da z drugačno hrano boste imela tudi prave reakcije v telesu. Kakšna je pa vaša prebava? Halo? Ja, halo. Kakšna ja. je vaša prebava? Je srednja, odvisno od hrane. Točno. Kakšne težave imate pa želodcem? Želodec me po dvih ne boli. Želodec me pa je v redu. Je v redu? Kaj pa je s prebavo narobe? Tak srednjo, kako hrano jem. Kaj je bolj naprta, kaj jem. Torej, vse, vaš prebavni sistem ne dela prav. In ko boste rešila, ko se boste ohladila, ste pregreta, no? To je prvi znak. Ko so noge pretople, smo pregreti. Dejte roke v vodo in led, par minut in boste videla, da se bodo začele hladiti tudi noge. Ampak tukaj morate vedeti, da je vaša prehrana narobe, da je treba popraviti tako pH želodca, kot tudi trebušno slinovko, da boste prebavila pravilno. Ker če bi jedla pravilno, bi tudi prebavila pravilno. Za nadaljna navodila pa najbolje v Novo najbolje mesto. Najbolje iz boste... Semiča mogoče bo tudi še boljše v Črnomelj. Ne? Tudi, ampak ker je to čez 14 dni šele, da ne bi lahko... gospa čakala, lahko pride že jutri v Novo mesto. Jutri že v Novo mesto. Ne, jutri ne delamo v Novo mesto. V Novo mesto, ne. Dobro, hvala lepa. Prosim. Hvala tudi vam, še, gospa. Če ostanete, ste mogoče še na liniji, gospa? Ja. Zdaj vam povejte, kaj je vaša hrana za zajtrk? Odvisno. Zdaj sem pa začela sadje zjutraj. Pole pa kasneje kavo, ko sem trenutno na dopustu. Kakšno sadje pa jeste? Kaj imam, jabolko pa, časi banano, malo grozdja. Poglejte, banana je strup za želodec. Ne, bolj tako, malo, bolj malo. Ampak kaj pa za kosilo? Kosilo. Danes je, včeraj sem neko juhto, krompir, solato. Kaj pa danes? Fižolova juha. Kako jo pa zabelite? Tako sem navadno, brez moke, tako sem malo navadno, zelenjavo, malo petešilčka noter. Ne, kako zabelite? To popražite? Ne, nisem, bo čebulo tam bomo. Aha, popražite čebulo? Ja. No, poglejte, to sem hotla vedeti, zdaj se vam zahvaljujem. Poglejte, največji strup za prebavni sistem in najvišje toplote ustvarjajo transmaščobe, ki jih dosežemo, če pražimo olje. To je strup, taka hrana, mi iz dobre hrane naredimo slabo hrano. Mi ne smemo jesti prežganih maščob. In zato vam kuri noge, ne? Ker je to strahovita toplota že v želodcu in je to je ogromno žolča, da se to... In to je strup tega, ki odnese vse, kar je dobrega ven iz telesa. Tega ne smete jesti. Zato vas ljudno vabim v Črnomelj, bomo imeli predavanje in boste zvedla, kaj pomeni zdravo kuhati. Ker mi iz dobre hlane lahko naredimo drek že preden skuhamo, ne? Preden pojemo. Hvala lepa. Hvala, sem že bila, bom se oglasila, sem že bila v Novo mesto privatno, smo se že videli. Lepo srečno, poskrbte zase, kukarkoli. Dobro, hvala lepa naši gledalki v Semič. Ja, tisti, ki morda nas prvič spremljate. Veste, gospa Irma pove zelo plastično in direktno, da razumete, kaj ti. Gospod Irmo in vse te strokovnjake, terapevte na planetu zdravja najbolj razvezi to, če jih ne poslušate in potem rečete, ne deluje, slabo je, ni dobro,
potem pa le posredno, ko se pogovarjate, priznate, da niste upoštevali navodilne in potem smo na mrtvi točki. Ne? Jaz tako povem, naša olja so dokazano dobra in učinkovita, predvsem pa naravna in neškodljiva, ampak se ne da golfat. Ne? To se pravi škoda vašega denarja in našega časa, če ne spoštujemo, kar je prav. In ko tako, kot se dogovorimo, zato ljudem manjka ogromno znanja o hrani. Če vam s to hrano, ki jeste, to je eno pravilo, če danes to hrano, ki jo jeste, se ne počutite dobro, to se pravi, treba zamenjati. Gorivo ni v redu. In hrana je gorivo. In če mi prežgemo, ne moremo iti na blato, enkrat je pretoplo, enkrat je prehladno, telo, naša ledvica ne zmore več tega hlajenja in prihajajo bolezni, ker vsi naši organi, če ne jemo prav, pešajo. In ravno tukaj je važen žolč in prebava, da jemo zdrave maščobe, da jemo maščobe, od katerih naše telo ima nekaj, v bistvu živi, dela hormone, nas čistijo, nas grejejo, vse te maščobne kisline, ki so zdrave in so potrebne za vse biokemične procese pravilne. Ampak neprežgano maščobo, to ni hrana za zdravje, je hrana za bolezen, če pražimo, če bulo, če cvremo, če pohamo. Taki ljudje ne morejo biti zdravi. Tudi ljudje, ki pijejo ogromno mleka, mlečne in jogurte, niso zdravi. Nobeden, to je dokazano nezdravo. In na žalost, to še zmeraj priporočajo zdravniki. Jaz priporočam vsem zdravnikom, da prečitajo knjigo. Mi dobo pa zdaj dala možnost še enemu gledalcu, da vidiva, kaj pa on pričakuje, kaj mu bo ste vi priporočali. Dobro večer, kdo je z nami? Ja. Dobro večer, se slišimo? Ja, lep dobro večer. Enako tudi vam. Lahko poveste, kdo ste in odkot nas kličete, da vas... Karolina iz Velenja. Karolina iz Velenja, lep pozdrav, tak optimističen glas. Kaj boste vprašali, gospo Jermo? Karolina iz Velenja. Ja, slišimo, gospa Karolina, kaj vas zanima, povejte. Jaz bi pa, gospo Jermo, imam pa velik vprašanj. Ja. Hitro. Rada bi vprašala, gospo Jermo, namreč jaz boleham na ščitnici, borelije. Borelije, potem tudi žolčne kamne imam, ampak s temi ne delajo težave in se ogromno tudi potim. Namreč zaščitnico imam zdravila Eutorox 25. Na splošno se slabo počutim. Torej, jaz bom povedal, jaz sem tudi ščitnični bolnik v mladosti. Pri 28 letih so mi odstranili 70% ščitnice. Dobila sem zdravila do smrti. Jedla sem jih 4 mesece in zdaj bom imela 64 let in ne jemljem že od 28 leta pa pol zdravil. Zato, ker sem popravila delovanje mojega telesa, ker drugač bi že 100-krat umrla. Zato tudi vam ne negiram, da pijete. Mi se ne vtikamo v zdravila, ki vam jih je dal zdravnik. Samo vi očitno niste dosegla zadovoljstva s tem zdravjem, ki ga imate. Zato vas vljudno vabimo v Celje, kjer vam bo naša terapevtka Anita lahko kvalitetno pomagala in vam bo... Ščitnica ne potrebuje samo hormonov, potrebuje tudi jod. In če ni dobi joda, če nima joda in jod je primanjkljaj v celem svetu, ščitnični hormoni so največji alergeni in povzročajo rakasta obolenja, če ni joda. To je dokazano, to je, kako bi rekla, poslovica, to piše, to je zakonitost, ki se jo učijo tudi zdravniki. Kar se pa tiče borelije, so jetra narobe, torej je treba znati popraviti funkcijo in pomagati temu telesu, ker če sistem ne dela in če ščitnica ne dela prav. Kako bo delalo ožilje? Ščitnica je kontrolor telesa, če ona sama ne more delati, kako bo kontrolirala telo? Zato je škoda pri tolikih težavah, da jih tukaj obravnavamo posamično. Jaz vam povem, za ščitnico je olje 80%,
in si ga lahko bilo kdaj vzamete in pijete in vam bo dobro, tako kot sem na začetku povedala. Vas pa povabim ponovno, če hočete popraviti delovanje celega telesa, pa v naš center v Celje, kjer vas bodo kvalitetno tudi poservisirali in vam bodo vse vaše probleme zauzeli in o katerih se boste lahko tudi pogovorila. Hvala lepa, bom rekel, Irma, bilo je zanimivo, pestro, čudovito in veliko, veliko koristnih stvari so gledalci po Sloveniji, ki spremljajo televizijo, vaš kanal, lahko slišali. Ampak veste, eno je na tak način, upoštevajte povabilo gospe Irme Ogorevc in obiščite enega od centrov Planeta zdravja po Sloveniji, ker boste lahko dobili tisto pravo pomoč in se prepričali tudi osebno, da poslanstvo Planeta zdravje izboljšati zdravje in kvaliteto življenja ljudi še kako drži tudi v praksi. Je tako? Absolutno. Jaz bi še enkrat ponovila, da se vsi, za vse centre, kjer sem jih navedla, lahko oglasijo na 01-518-7610, torej Planet zdravja v Ljubljani, kjer je centrala, lahko pa me pokličejo tisti, ki imajo še kakšne vprašanja in se bomo lahko tudi osebno bolj pogovarjali. Med 9 in 5 uro vsak dan na telefonsko številko 064-113-224. Takrat se bo vas bom lahko usmerila, vam bom lahko povedala vse številke, tudi sama. Tisti, ki želite osebno moj pregled, vam se naprej zahvaljujem za zaupanje. Torej se pravi, jaz delujem v več centrih, zagotovo pa bom bila v Črnomlju, v Grosuplju, enkrat na teden v Ljubljani in večinoma na Primorskem. Vas pa vabim v vse centre, tudi ker imamo čudovite terapevte, ki vam bodo kvalitetno, prav tako kot jaz, lahko pomagali. Hvala lepa za to sklepno misel. Gledalkam in gledalcem po Sloveniji bova rekla, bodite zdravi, če pa slučajno so kakšne težave, rešitev je zelo enostavna. Planet zdravja je za vas tu, pokličite, na vas pa je, kako boste potem ukrepali naprej. Še nekaj, mogoče sem pozabila omeniti Slovensko Bistrico, nisem sigurna prej, pa bi rada vseeno, tudi v Slovenski Bistrici je Planet zdravja, zato vljudno vabljeni tudi tje. Tako, zdaj na tej točki, ko sva prepotovala Slovenijo in videli ste, da potovanje po Planetu zdravja dejansko objame to našo državo in širše, bomo rekli samo še, hvala lepa, da ste bili z nami, lep prijeten večer. Ostanite še naprej v družbi televizije vaš kanal Planetu zdravja, veliko dobrih vibracij za naprej in hvala lepa za obisk in srečno. Lahko noč. Lahko noč in do snedenja.